V mojem programu so točno navedene smernice in ocenjena vrednost 100 milijonov za dobo 4 let. Ključnega pomena bo izgradnja najemniških stanovanj, to se pravi 200 stanovanj in prioriteta bo za mlade družine in 50 varovanih stanovanj za starejše, ker vemo, da je največji nivo ravno starejših med velikimi mesti v Sloveniji ravno Maribor in zato moramo dati prednost, da pomagamo pri stanovanjih starejši populaciji in da damo možnost mladim družinam, da ostanejo v Mariboru.